Živjo, en lep prestoč, pozdrav. Sonce je že malo močnejše, tako da tole prije prav. In v rastlinjaku sem danes se še zadnjič pobral špinačo. Zdaj že toliko silju cvet, da se pač ne splača jo več vzdrževati. Seveda se bo nadomestila z drugimi rastlinami. Drugače se pa v rastlinjaku kar konkretno dogaja. Tukaj le po sredini imamo gredo solate. Ki je zdaj tudi spet za požet, drugače bo pa tudi uporabljala kot za stirka, ker je preveč solate. Pojemo solate to, kar lahko, ostalo pa potem vse ostane kot za stirka okoli paradižnikov spodaj. Je pa tako, da so paradižniki že not posejeni, ne še vsi, tule imam sadike še. Ki bojo zdaj v naslednjih dneh posajene, malo pozno za rastlinjak, ampak rastlinjak je tudi prišel malo pozneje, tako da smo se še malo lovili. Pridajo vrvice gor, pridajo vrvice tudi na straneh za te dve stranske grede, se pravi, imamo tole sredinsko gredo, paradižnikov, pa stranske grede. Na stranskih gredah bojo pa lubenice, melone, pa večinoma tudi kumare. Tako da kumar želimo čim več pridelati, ker so fajn sočne pol za poletje, ker sveže za sočenje, pa za solato in tako naprej. Tako da, to je trenutno stanje v rastlinjaku. Malo sem še poplel tule danes, ker sem malo spustil izpod nadzora, ampak ja, fajn je pripravljeno vse skupaj, tako da tele sadike, ki so tle pripravljene paradižniki, pa lubenice, melone, kumare, vse to pride noter še posejeno. Tudi bazilika, tule še imamo tale sladki krompir, ta bo šel ven. Tule imamo še ene par poznih paprik pa jajčevcev, pa ene par rastlin, ki jih razmnožujem, tukaj blitva čudovito uspeva. Tako da ja, vrt je pa tudi, o tem gledaj drugič. Lep je, zelo lep, ful dobro raste. Tako da se vidimo naslednjič, ko bom se javil z vrta, pa vam malo več pokazal, kakšne grede so, kaj vse raste. Ajde, lepo bodite, uživite dan, želim vam eno čudovito sezono. Naj raste.